Konferenca Poslovne priložnosti med Slovenijo in Poljsko. B2B srečanja med gospodarskima delegacijama Slovenije in Poljske. Dan investicijskih priložnosti. And as for the cooperation with Pan-Slovenian Shareholders Association, I think we should come back to the good practices from the past and maybe consider some joint activities. That's definitely something which could be on our agenda. Ob tekmah Evropskega rokometnega prvenstva, ki letos poteka tudi v poljski regionalni prestolnici Wroclaw, so se v okviru slovenskega središča iFeel Slovenija zvrstili pomembni poslovni in družabni dogodki. Poleg slovenskih reprezentantov, visokih predstavnikov Poljske in Slovenije ter močnih gospodarskih delegacij obeh držav so se odprtja središča udeležili tudi izjemni slovenski navijači, ki so poskrbeli za dodatno pozitivno vzdušje. V okviru konference Poslovne priložnosti med Slovenijo in Poljsko, ki jo je otvoril slovenski minister za gospodarski razvoj in tehnologijo Zdravko Počivalšek, so bile posebej slikovito prikazane slovenske turistične, športne in kulturne znamenitosti ter biseri, kakor tudi nekatere dobre prakse in dodatne možnosti za krepitev gospodarskih odnosov in poslovnih sodelovanj. Danes smo odprli poslovno stičišče, poslovno središče, kjer nekako mrežimo slovenska in poljska podjetja. V naslednjih 2 dneh imamo tudi investitorsko konferenco, na kateri sodeluje tudi Varšavska borza. First of all, I'm very glad that so numerous delegation of Slovenian businessmen attend this seminar. I'm very optimistic about the cooperation between Poland and Slovenia. We have a perfect balance in trade turnover, and I'm also very glad that Poland is important destination for Slovenian investments. We have pretty prestigious Slovenian companies in Poland, and I hope they feel comfortable in Poland. Mislim, da so taki dogodki kot je v današnji, kjer se srečala poljska delegacija, gospodarska pa v bistvu slovenska delegacija, koristna. Zlasti zato, da se v bistvu izmenjajo osnovne izkušnje, kaj se dogaja na Poljskem, kakšne programe nudijo za spodbujanje tujih investicij in pa da mi predstavimo v bistvu, katere so konkurenčne prednosti Slovenije in zakaj naj bi v Slovenijo prišli. Saj tudi kot vidimo, so se v lanskem letu, konec leta, poljski investitorji zbudili, predvsem njihovi finančni skladi, ki so v bistvu močno vstopili na slovenski trg. In kot taki jaz računam, da bojo v bistvu ostali dolgoročno v lastništvu in da bojo gradili na nekih tehnoloških platformah teh firm, ki so jih v bistvu prevzeli. Ja, poljski trg je zagotovo izjemno pomemben za slovenski turizem. Trenutno sicer predstavlja 2% v prihodih, ampak če pogledamo obdobje 10 let, je število poljskih turistov naraslo 3-krat. Danes smo veseli, kajti naš forum turistični je naletel na zelo velik interes strani turističnih agentov, agencij, tako da sem prepričana, da je ta trg velik potencial za Slovenijo. Konferenci so sledila B2B srečanja obeh poslovnih delegacij, ki so pokazala velik interes za širitev in poglobitev sodelovanja tudi v prihodnje. Dan investicijskih priložnosti je izpostavil številne možnosti in potenciale v Sloveniji in na Poljskem. S primeri dobrih praks ter interesom za poglobitev sodelovanja pa je dogajanje aktivno podprla tudi Varšavska borza. Slednjo je VZMD že v preteklosti uspešno sodeloval, med drugim leta 2011, ko so skupaj pripravili slovenski dan na Varšavski borzi, ki bi ga, glede na tokratne pogovore med vodstvom Varšavske borze in predsednikom VZMD, lahko ponovili že v kratkem. The wider presence of Slovenian companies, we think it's a very interesting market, and I think the best proof of that is today's conference, where we actively participate as a partner in this event. And as for the cooperation with Pan-Slovenian Shareholders Association, I think we should come back to the good practices from the past and maybe consider some joint activities. That's definitely something which could be on our agenda.
Posebna pozornost je bila namenjena tudi mednarodnim poslovno-investitorskim programom VZMD, Investu Slovenija in International Investors Network, ki že 8. leto zapored skrbita za prisotnost svojih partnerjev na pomembnih mednarodnih dogodkih in konferencah doma in v tujini. Aktivnost VZMD je pač ena dodatna aktivnost, ki pomaga k temu, da se ta investicijska dejavnost tujih podjetij na našem področju in pa naših na tujem na nek način nadgradi. In aktivnost VZMD je posebej aktualna na Poljskem, še posebej zaradi tega, ker je kar nekaj naših podjetij uvrstilo svoje delnice na kotacijo Varšavske borze. In kot tako to pozdravljam, kot sem rekel, kot en dodaten moment, ki prispeva k temu, da se bo ta investicijska dejavnost v obeh smereh nadaljevala. Moram reči, da zelo pozitivno presenečenje. Bila je prva prilika sploh, da se spoznam s temi programi, v tako konkretnem smislu. Mislim, da to je tista formula, tisto, kar med drugim Slovenija in gospodarstvo pri nas potrebuje. Da se nekdo s tem konkretno ukvarja in predstavlja to v tujini prav na ta način oziroma tudi na ta način, ki ste ga predstavljali. Z vsem naštetim ter številnimi drugimi formalnimi in neformalnimi dogodki, ki so se zvrstili v času Evropskega prvenstva, se je slovensko središče izkazalo za odlično stičišče športnih, poslovnih, investitorskih in promocijskih interesov. Središče je bilo vzpostavljeno pod častnim pokroviteljstvom predsednika republike Boruta Pahorja, v sodelovanju Rokometne zveze, Ministrstev za gospodarstvo in zunanje zadeve, Gospodarske zbornice, Slovenske turistične organizacije, Spirit Slovenije, Društva Triglav Risi ter Vseslovenskega združenja malih delničarjev. Po lanskoletnem odličnem sodelovanju pri slovenskem središču na svetovnem rokometnem prvenstvu v Katarju v VZMD z zadovoljstvom ugotavljajo, da so tudi tokrat zagotovili učinkovite predstavitve družb, institucij in investicijskih projektov, vključenih v njihova programa Investu Slovenija in International Investors Network, ter vabijo vse zainteresirane, da izkoristijo mnogotere priložnosti za sodelovanje in odmevne predstavitve na 5 kontinentih tudi v letu 2016.